Zdravo, sem Niko Dragič, treniram judo, treniram že 15 let, sem član slovenske članske reprezentance in nosilec večjih medalj z evropskih in svetovnih pokalov. Z športno opremo sodelujemo že dobre 3 leta. Pomagajo pri treningih z različnimi pripomočki. Moj najljubši pripomoček je Skills Barrel Rower. Brez njega treninga ne morem začeti. Kot trener mlajše selekcije uporabljam tudi Skills pripomočke za razvoj koordinacije in gibljivosti.